politika. Odbor Državnega zbora za delo in socialne zadeve je zavrnil predlog opozicije, po katerem bi dobili dodaten dela prost dan, če bi 2 zaporedna praznika padla na soboto in nedeljo. Do prostega ponedeljka boš torej še vedno prišel le na star način, če udariš plavga. Se je pa v Državnem zboru ob tem razvnela zanimiva razprava. Predlagajte, da imamo 365 dni praznikov v Sloveniji in da nehamo delati in da smo vsi doma. Ne uvajamo novega dela prostega dne. Ne tako kot Nova Slovenija. Sveti trije kralji so po svetu dela prost dan in predlagam, da imamo ta dan prost dan menjam za 27.4. ali pa za 2. maj. A sem rekel, da se je razvnela zanimiva razprava? Hotel sem reči, da se je razvnela predvidljiva razprava. Nova Slovenija želi ukiniti stare delavske praznike in ustanoviti nove cerkvene. To je presenetljivo približno toliko, če bi gospod Pahor predlagal praznik, ne vem, dan ustanovitve Instagrama. Ali pa gospa Bratušek dan upokojencev. Pa gospod Šarc pa praznik kmetijske mehanizacije. Traktor. Predvidljivi pa so tudi očitki o populizmu. Dajmo si pogledati. Vsebine nimate in zato prihajate na dan s takimi točkami dnevnega reda. Zato, da se v vas tudi nekaj govori. Kakršnakoli reklama je dobra reklama. Janja Sluga bo zdaj tole imela 1 uro nastopa na TV3, ljudje bojo to gledali in bojo rekli, bravo, še več bomo doma, super. Ja, mogoče ima gospod Reberšek prav in opozicija s tem predlogom res želi le brezplačno reklamo, bi pa morala gospa Sluga v ta namen nastopiti v kakšni bolj gledani oddaji, recimo moji. Ali pa vsaj v Exatlonu. Bi kar pasal. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.